Bo Bitcoin res izgubil to psihološko mejo 60 tisoč? Pridružite se nam, da odkrijemo to skupaj. Lep pozdrav in dobrodošli v posebni epizodi Kriptopulza, kjer se bolj posvečamo tehnični strani, torej tehničnim analizam. Kot običajno si bomo najprej ogledali splošno gibanje na trgu in potem se bomo posvetili še tehničnim analizam Bitcoina in Ethereuma. Predlagam, da kar začnemo. Smo torej na CoinMarketCap in najprej si bomo pogledali razlike s prejšnjim tednom za top 10 kriptovalut. In tukaj takoj lahko vidimo, Bitcoin je kar padel za 7,20%. Ethereum za 5,58%, Tether je seveda stablecoin. BNB je padel za skoraj 5%. Solana se kar dobro drži, samo za 0,53%. USDC je tudi stablecoin. XRP je padel za slabih 6%. Toncoin, zanimivo, se je kar dvignil za 5,62%. Nato imamo tukaj še Dogecoin, ki je padel za slabe 3%. In na to je še Cardano, ki je padel za dobre 3%. Pa si poglejmo zdaj še tehnično analizo Bitcoina. Tukaj vidimo, da ja, tale bikovska zastava je zdaj res dejansko in kompletno invalidirana, tako da jaz bom tole kar zbrisal. Tako, tale dvojni vrh tukaj, ki sem ga izpostavil v prejšnjem videu, se je lepo izvedel. In zdaj smo točno tukaj na tejle podpori 60 do 61 tisoč. Bom tukaj zdaj tole označil. Zdaj, malček je problem, ker smo tole podporo zdaj že kar nekajkrat zadeli. Vidimo, tukaj imamo enkrat, dvakrat, trikrat, 4-krat, 5-krat, 6-krat. Splošno pravilo zdaj velja, večkrat kot zadanemo kakšno podporo, več je možnosti, da jo potem tudi izgubimo. Zdaj bo treba predvsem spremljati, kaj se bo zgodilo tukaj. Ali bomo mi dobili še en odboj, ali bomo pa to podporo končno tudi izgubili. Ker če jo izgubimo, potem imamo tukaj le tole manjšo podporo, ki bo morala vzdržati. Ta podpora se nahaja na tam nekje od 50 do 51 tisoč. Jo bom tudi tukaj označil, da bo malček boljše vidna. Takole. Zdaj ja, jasno, vse oči so tukaj na tej meji, kaj se bo zgodilo. Zdaj, RSI se meni zdi malček zaskrbljujoč. Marsikdo bo vprašal, zakaj, ker marsikdo tudi gleda tako, ko je preprodano, je treba kupiti. Ne? To je v bistvu napačna uporaba RSI-ja. Zato, ker ko je RSI na preprodanem koncu, gre lahko še vedno še naprej dol. RSI na nek način tudi kaže, kdo na trgu ima kontrolo, ne? In če gre RSI tako dol, tudi v bistvu kaže, da so zdaj kontrolo dobili v roke medvedi. Tako da je treba paziti pri takih. Ni vse tako lahko, kot se zdi. Tako da to bi bilo za medvede, spremljanje meje 60-61 tisoč, za bike. In če dobimo mi odboj, no, v tem primeru pa bodo biki morali spremljati tole mejo tukaj, od katere smo bili tudi zdaj že kar nekajkrat zavrnjeni, in to je tam okoli od 70-71 pa do 72 tisoč. Še predtem pa nas čaka tale meja tukaj. Tukaj smo namreč naredili dvojni vrh in zdaj lahko gremo testirati tole mejo, tole neckline, kot odporno mejo.
In tukaj bo treba tudi spremljati pri RSI-ju, ali bomo dobili skrito divergenco. To je, ko imamo v gibanju cene vrh, recimo tukaj imamo ta naš vrh, in na to naredimo tukaj nižji vrh na tejle neckline meji. Medtem ko RSI bi pa tukaj naredil, tukaj imamo tale vrh, in bi potem naredil vrh na nekje isti višini ali pa celo višji vrh. No, to bi pomenilo, da se bo padanje nadaljevalo. In če se to zgodi, potem je tudi velika možnost, da se spet vrnemo na 60.000 in to mejo potem tudi dokončno izgubimo. In kot sem že rekel, če to mejo dokončno izgubimo, nas potem čaka tale meja tukaj na 50.000. Poglejmo si še na kratko Ethereum. Tukaj vidimo tudi, da smo že kar padali, to je Ethereum napram dolarju, dnevni graf, tudi prej smo imeli dnevni graf na Bitcoinu, sem pozabil omeniti, ampak vse drugače vidite tukaj od zgoraj v levem kotu zgoraj na zaslonu. Ja, mi smo imeli tale naraščajoči klin, naraščajoči, razširjajoči klin, ki se je na nek način izvedel, nismo niti dosegli njegove zgornje meje. Kaj se zdaj tukaj dogaja? Trenutno še ni kaj dosti jasno, mogoče rabimo še malček več gibanja v ceni, ampak po mojem, da zdaj delamo kot neke vrste padajoči klin, ki je pa bikovski vzorec, ampak tle bo treba mogoče še malček počakati, da vidimo, kako se bojo kaj dogodki razvijali za naprej. Izgubili smo kar nekaj pomembnih mej, zdaj se stikamo s tole mejo tukaj, jo bom tudi kar označil. Takole. Zdaj enkrat smo se že odbili od te meje tukaj, lahko gremo še enkrat dol. Zaenkrat bi pa jaz bolj spremljal tole zgornjo mejo tegale klina, če bomo dobili preboj. Je pa treba tukaj še paziti, kot sem rekel, vzorec po mojem še ni do konca razvit in v tem primeru je treba spremljati tudi Bitcoin. Mislim, to je zelo pomembno. Ker altcoini, to sem že večkrat povedal, imajo lahko bikovske vzorce, jih tudi prebijajo, začnejo rast in če se Bitcoin spusti, potem za sabo potegne tudi altcoine. Tako da ja, glavnina je po mojem zdaj na Bitcoinu, tako da vsekakor oči na Bitcoin. Kar se tiče RSI pri Ethereumu, tudi ni trenutno nobenih posebnosti. Stochastic RSI kaže, kot da bi se hotel križati navzgor, ampak kot smo že videli tudi tle, prej se je že križal navzgor, pa potem smo se obrnili nazaj dol v preprodano območje. Tako da ja, bo treba spremljati še naprej. Kot sem rekel, po mojem tukaj še nimamo dokončanega vzorca, lahko pa se tudi motim. Tako, to je bilo to za to tehnično analizo. Kaj si vi mislite o njej? Se strinjate z njo, se ne strinjate z njo? Sem morda jaz kaj spregledal, ste morda vi kaj več opazili? Kar napišite spodaj pod videom v komentarje in z veseljem bomo tudi podebatirali z vami. Ceno Bitcoina in Ethereuma bomo redno spremljali in da ne boste kakšnega videa zamudili, je najboljše, da se naročite na kanal in nastavite obveščanje, da vas bo YouTube o novem videu takoj tudi obvestil. To bo tudi to za danes, dajte všeček videu, če vam je bil všeč, ali pa ne všeček, če vam ni bil. Želim vam tudi lep dan še naprej in se vidimo v naslednjem videu.